Dobro jutro, dobrodošli na tokratnem webinarju Navdušena stranka je vaš najboljši oglaševalec. Jaz sem Darja Grabelšek, prihajam iz podjetja Povej šefu. Mi pa pomagamo našim strankam izboljševati zadovoljstvo njihovih strank. Zakaj? Eden od razlogov je prav tema današnjega webinarja. Zelo zadovoljne stranke ali pa recimo jim navdušene stranke so namreč lahko najboljši oglaševalec ali pa najboljši marketing, ki si ga podjetje lahko zamisli. In če začnemo od začetka, kaj je sploh namen marketinga? Namen marketinga je pripraviti teren za prodajo, se pravi, treba je vzpodbuditi neko potrebo pri strankah, treba jih je izobraziti do te mere, da ko se stranka dovolj ogreje za nakup, prodajalec le zaključi posel. Inbound marketing temelji prav na tem, da generira nove potencialne stranke, s tem, da ustvarja koristne vsebine za potencialne stranke. Se pravi, bistvo inbound marketinga je v koristnih vsebinah, ne v karenih vsebinah. Če je uspešen ta inbound marketing, potem ima prodajalec lahko delo in pač le zapre posel. Ampak to pomeni, da se s tem izkušnja za stranko, s podjetjem šele dobro začne, a ne. Okej, postala je nova stranka, dobila je neko izkušnjo z marketingom, ampak zdaj pa pride dejansko tista resnična izkušnja, ki bo vplivala na to, a bo ostala stranka ali bo pa hitro šla konkurenci. In tudi v teh fizičnih stikih stranke pričakujejo nekako enako obravnavo, kakor so jo bile deležne do sedaj. Če je prej marketing dovajal neke koristne vsebine, neke zanimive vsebine, nekaj, kar je ona čutila, da je zanjo potrebno ali pa primerno v tem času, potem je tudi zdaj v teh fizičnih stikih, ko je dejansko že stranka, nekako pričakuje enako, ne, da bo podjetje še zmeraj delalo nekako v njeno korist, a ne. Tega se zavedajo marsikatera podjetja in eno od njih je tudi HubSpot. Lansko leto so v HubSpotu objavili pravila svoje organizacijske kulture, The Culture Code temu pravijo, in eden od ključnih pravil je, da vedno delajo v korist stranke. Solve for the customer. Nekako vejo, da če bojo karkoli ustvarjali brez tega, da imajo stranko v mislih, jih bo konkurenca slej ko prej povozila. To sicer ne pomeni, da se za konkurenco dejansko preveč obremenjujejo. Oni pravijo, da se 99% časa obremenjujejo stranko in 1% s konkurenco. Enako to pravilo ne pomeni, da stranki zdaj zaradi tega dajejo kaj brezplačno ali pa da nižajo cene zato, da bojo delali v korist stranke. Na tak način ne bi dosegali prodajnih ciljev, ne bi bili profitabilni, to bi sčasoma pač vodilo v propad podjetja, ker investitorji ne bi bili zadovoljni ali pa ne bi pač enostavno dosegali take prodaje, kot jo potrebujejo za delovanje. Zdaj, kako nekako rešujejo to, da zmeraj delajo v korist stranke, ampak da s tem ne delajo sebi škode, a ne. Oni pravijo, da vedno poskušajo navdušiti svojo stranko in da že v tem prodajnem procesu probajo prepoznati tiste stranke, ki jih ne bojo uspeli navdušiti in jih raje ne vzamejo za njihove naročnike, kot pa da bi imeli neko nezadovoljno stranko, ki bo pač prinesla samo neko kratkoročno korist. In vse, kar počnejo, se pravi vse odločitve, ki jih sprejemajo v podjetjih, jih sprejemajo na tak način, da imajo vedno to pravilo nekako v mislih, a ne. Recimo, eden od njihovih ustanoviteljev, Darren Shaw, je povedal, da imajo na sestankih uprave tudi plišastega medvedka Molly, ki je tukaj na sliki. Molly je nekdo, ki predstavlja interese strank, a ne. In pravi, da ne mine sestanek, ko ne bi se eden od zaposlenih oglasil in rekel, kaj bi pa Molly rekla na to, oziroma kaj ima stranka, kakšno korist ima stranka pri tem, kako s to odločitvijo delamo v korist stranke. In tako se stalno opominjajo, da pač je potrebno upoštevati svoja pravila. Ker v resnici